Lahko? Okay. En lep pozdrav, moje ime je Kristina. Zelo dolgo časa smo v inštitutu 8. marec se pripravljali in čakali na ta dan, ko lahko začnemo zbiranjem podpisov. Dolgo časa smo zbirali, kaj bo sploh vsebina tega predloga, pisali ta predlog zakona in organizirali teren, zato da lahko od danes naprej oddamo svoj podpis v podporo temu predlogu zakona. Danes bomo oddali podpis za vse tuje študente, za vse taksiste, za vse arhitekte, za vse policiste, za samostojnost državnih tožilcev, za naravovarstvene organizacije, za pravičnejšo obdavčitev, proti politizaciji šolstva in proti nekim najbolj škodljivim spremembam v tem mandatu. Poskusili smo organizirati čim bolj tudi se povezati z drugimi civilno-družbenimi organizacijami, ki nam bojo pomagali pri zbiranju teh podpisov, ki jih moramo zbrati 5000. Zdaj pa predajam besedo Maji. A lahko kar ime pa prijemek, da bomo vedeli? Jaz sem pa Kristina Krajnc. Hvala. Živjo, Maja Koražija. Se pravi, v zadnjih dveh mesecih se je spet zgradila čudovita skupnost borbenih, odločnih, angažiranih ljudi in v resnici smo zadnji mesec to ekipo mnogo ur preživeli na Zoomu, na sestankih in zato smo danes še posebej veseli, da smo začeli z zbiranjem podpisov in da se dejansko lahko odpravimo na ulice mest in vasi, tja, kjer se tudi nekako najbolje počutimo. In že danes v bistvu se bo v Postojni, v Ljubljani, v Litiji, v Trbovlju, v Radovljici, na Ptuju in v Slovengradcu odpravilo oddati podpis več ljudi. Po celi Sloveniji boste pred upravnimi enotami lahko srečali našo ekipo, ki bo dežurala in zbirala vaše podpise. Vzpostavili smo tudi zbirna mesta, nabiralnike, kjer boste lahko dali vaš podpis, se pravi seznam teh zbirnih mest in pa vse ostale informacije bojo tudi objavljene na naši spletni strani Gremo volit. Prejšnji vikend smo se tudi odpravili z avtobusom v Posavje, v Zasavje in v jugovzhodno Slovenijo in čakajo nas v resnici še 3 tedni vikend izletov in obiskali bomo vse regije v Sloveniji, delali akcije in delili letake. To je nekak naš plan. Hvala. Moje ime je pa Mojca Lukan. Volivci in volivke lahko podpis v podporu predloga tega zakona oddajo na 2 različna načina in sicer en je osebno na katerikoli upravni enoti v Sloveniji, brez naročanja, drug je pa spletno. To lahko storijo vsi ljudje, ki imajo urejeno SIGENCO ali pa SMS PAS. In mi moramo zato, da bo ta predlog zakona obravnavan v državnem zboru, zbrati najmanj 5000 overjenih podpisov, ampak mi v inštitutu ciljamo na to, da jih zberemo bistveno več, zaradi tega, da pokažemo, da bo nekim nesprejemljivim praksam nasprotovalo več ljudi, ogromno število ljudi, da smo velika skupnost in hkrati ob tem, ko zbiramo te podpise, tudi pozivamo ljudi, naj grejo volt in eden od razlogov, zakaj to delamo, je tudi zato, zaradi tega, ker bojo o tem našem zakonu glasovali poslanci in poslanke, ki bodo v državnem zboru sedeli po 24. aprilu in je odvisno, bo ta zakon sprejet ali ne, tudi od tega, koga bomo volili in koliko ljudi bo volili. To je težko vprašanje, ampak lahko pa rečem, da je do tega trenutka zbranih, spletno oddanih že približno 650 podpisov. A zdaj že 840, ok. Začeli ste pa danes. Za katere ukrepe se pa zauzemate, da se jih s tem zakonom odpravi? A boš ti? Lahko. Se pravi, posegamo 11 različnih zakonov, v katerih je bilo poseženo v tem mandatu. Med drugim tudi kazenski zakonik pri
silenju in grožnji, torej dveh kaznivih dejanjih, pa pri zakonu o tujcih glede ureditve tujih študentov, ki morajo zdaj izkazati pogoj 5000 evrov, da lahko dobijo dovoljenje za prebivanje, pa recimo pri zakonu o državnih tožilstvih, ki se uvaja institut sopodpisa, ki bistveno v bistvu vpliva na samostojnost posameznega državnega tožilca, pa recimo pri zakonu o uresničevanju javnega interesa za kulturo, kjer vračamo nazaj, da je mesto odločanja o podeljevanju kulturnih sredstev strokovna komisija, ki odloča strokovno in ne pač minister, potem recimo zakon o organiziranosti in delu v policiji, kjer se dotikamo avtonomnosti nacionalnega preiskovalnega urada, pa tudi imenovanja na vodilna mesta v policiji, pa recimo imamo zakon o ohranjanju narave, kjer odstranjujemo te neuresničljive pogoje za naravovarstvene organizacije, da lahko delujejo v javnem interesu in da lahko sodelujejo v sodnih in upravnih postopkih. Pa imamo še, kaj še imamo? Imamo zakon o davku na dohodek od pravnih oseb, kjer se je dalo v bistvu neko davčno darilo za luksuzne pogostitve, za poslovna darila, za poslovne zabave, kar se nam pač enostavno ne zdi ustrezno. Imamo Uber zakon, zakon o prevozih v cestnem prometu, kjer s tem našim predlogom onemogočamo, odstranjujemo to pravno podlago, da bi Uber lahko prišel v Slovenijo, ker bistveno ogroža neko socialno varnost in preživetje vseh taksistov v Sloveniji. Prav tako pa še za sestavo svetov šole v izobraževalnih zavodih, torej vračamo nazaj sestavo svetov zavodov, kjer se je ampak vračamo ureditev, da je 5 predstavnikov delavcev, to so pedagoški delavci, ki izobraževalne zavode tudi najbolj poznajo. In s tem onemogočamo nek vpliv, politike, pa še gradbeni zakon, to pa vrača v bistvu pristojnosti pri projektiranju in vodenju projektov tudi arhitektom. To je vse pod streho enega zakona, z enim zamahom želimo vrniti nekatere člene, ki so bili v bistvu najbolj sporni, zato ker vsem tem spremembam je skupno to, da je bilo resno, slovniki predpisov so bili ignorirani, stroka je bila ignorirana, glede tega so se izrekli pač res v javni razpravi, v obravnavi v državnem zboru, vsi pa so še vedno bili preglasovani in želeli smo v bistvu vrniti to ureditev, ki neke samovoljne posege politike vrača. Kdaj ste pa začeli zbiranje podpisov, med do danes ali že prej? Dobro, sedno zdaj bomo dali, danes začnemo zbiranje podpisov. In jih je že 850? Ja, se pravi, danes od polnoči. Okay. Je pa tako ne sreče, v tem zakonu je potem odločala nova sestava državnega zbora, spravo ste načrtno v bistvu časovno so planirali, da pač. Ja, res je. Pa tudi, da lahko v bistvu pripomoremo tudi k višji volilni udeležbi, kar je tudi gotovo eden izmed naših ciljev. Okay. Ste tudi pravno, sofošolskom, recimo pravniku, preverili, ali je zakon, recimo, ustavno skladan, res posega v veliko število zakonov, kako je s tem? Recimo, v velikih primerih se je zakonodajna pravna služba, ko je bilo, so te, preden so bile sprejete te spremembe, se je že izrekla, da recimo so vprašljive z vedika zakonitosti določene spremembe, to smo gotovo upoštevali, imeli smo tudi pač pomoč, na katero smo se obrnili čisto iz tehničnih vidikov zakona, ki pa mogoče ostane pri tem. Je bi imela še eno vprašanje. Zdaj v tem času predvolilne kampanje nekatere opozicijske stranke napovedujejo, da bodo, če nastopijo na vlado po 24. aprilu, povečale sodelovanje s civilno družbo, obljubljajo normalizacijo države. Ali ste v tej fazi pripravi zakona sodelovali s kakšnimi izmed strank oziroma ali se že pogovarjate z njimi, računate na njih? Prav pri pripravi zakona nismo sodelovali strankam, smo pa vsem, takoj ko je bil zakon zaključen in ko smo ga vložili v državni zbor, poslali v vpogled tudi vsem političnim strankam, ki so v parlamentu trenutno ali pa tem, ki na novo kandidirajo in smo jih tudi prosili, da se do zakona opredelijo, da povejo, a bojo v primeru, da bojo po 24. aprilu sedeli v državnem zboru, podprli predlog tega zakona ali ne.
Nekatere stranke so se do tega že opredelile, druge še čakamo na njihov odgovor. Vedno pa tudi povabimo čisto vse ljudi, da pridejo, da oddajo svoj podpis, da opozorijo svoje sosede, prijatelje, znance, da tudi oni to naredijo, tako da sodelujemo na tak način. A lahko poveste, kdo se je odzval, kak je bil odziv? Ja, zaenkrat zdaj tako. Ena stvar je, da imamo mi na Facebook strani gremo voliti vsak teden pogovor o enem od teh zakonov, ki so vključeni v ta krovni zakon, in potem se v bistvu stranke opredelijo do vsakega posameznega. Zaenkrat so praviloma bile to opozicijske stranke, ki so se do tega opredelile, prav tako do celega zakona, pa še čakamo vse odgovore, pa bomo absolutno javno skomunicirali čisto vse to. Okay. Hvala. Zdaj pa bomo oddali še te podpise.